Dober dan, pozdravljen na prvem prenosu živo mladinskega centra Šentjur. Z mano sta Ines in Lara, vi jo boljše vidite, jaz jo vidim preko zaslona. Zakaj smo se tako javili? Zato, ker se nam zdi fajn, da smo v stiku z mladimi v občini. Je tako? Ja, je tako, ja. Ines, Lara, o čem se bomo pogovarjali v našem prvem prenosu v času epidemije? Danes za začetek bomo predstavili, kak in kdo lahko postane prostovoljec za solidarnostno pomoč sokrajanom pač v tem času, ko imamo to epidemijo koronavirusa. Odlično. In kako lahko postaneš prostovoljec? Tako, da se na naši strani, na spletni strani mladinskega centra ali pa na www.šentjur.si izpolni prijavnica. Tam so tudi vse navodila, vse podrobnosti, ki jih morate vedeti. Ja, v bistvu lahko se prijavi vsak, ki je star vsaj 18 let, ki zadnjih 14 dni ni potoval oziroma ni bil v tujini, pa da je zdrav seveda, pa da okrog sebe nima članov, doma sorodnikov, ki bi bili bolani ali pa imeli šibki imunski sistem. Ja, to je v bistvu zelo pomembno, ne? Tudi zato je med nami danes 2000 metrov, ne, tistih priporočenih 2 metrov. Res je, smo varni in postavljamo na varnem. Tako. Tudi mi se tega pridno držimo, tako da vsak iz svojega doma, pa tudi drugače. V bistvu mi zbiramo prostovoljce že dober teden dni, koliko jih je sedaj že v bazi? Ja, v bistvu se je že kar dosti prostovoljcev nabralo. Je kar lepa številka, zelo lep odziv, 38 starih od 18 gor. S tem, da dejstvo je, da mi zbiramo oziroma pripravljamo bazo za štab civilne zaščite občine Šentjur. In bi bilo super, če imamo pokrito celo občino v primeru, da bi bilo potrebno te prostovoljce aktivirati, ker v občini nas je 19 tisoč, 14 krajevnih skupnosti, tako da je super, če imamo veliko bazo prostovoljcev. Samo v primeru, če bilo to treba. In kaj kot prostovoljec počneš? Dejansko, če bi bilo potrebno, se pravi, prostovoljce se bo aktiviralo samo v primeru, da strokovne službe, kot je zdaj recimo na terenu Rdeč križ in civilna zaščita, ne bi morale same pač zadovoljevati potreb občanov, se pravi, predvsem starejših, ki bi mogoče prostovoljci prinašali zdravila, če je bilo to potrebno, ali pa pač osnovne življenjske potrebščine, ali v tem primeru pač bi se za to prosilo prostovoljce. In kdaj si aktiviran kot prostovoljec? Vid, nisem te slišala. Ja, da, ali si takoj aktiviran kot prostovoljec? Kako se... Ali si takoj aktiviran kot prostovoljec? Zaenkrat se samo upišeš v bazo in vsi upamo na to, da aktivacija ne bi bila potrebna, ker če bomo pazili na sebe in na druge, se bo zadeve umirile in prostovoljci ne bojo rabili pomagati. Če pa pride do situacije, kot je Lara rekla, da službe pristojne ne bi več mogle same zadeve imeti pod svojimi rokami, potem pa bi prostovoljci bili poklicani kot pomoč. Ok, super. Torej, če bomo pridno doma in če bomo upoštevali vsa pravila, ki so, potem ne bo treba biti prostovoljec v tem primeru, ne? Točno to. In to je zdaj edinkrat, ko si mi res želimo, da prostovoljce ne bilo treba aktivirati. Ja, smo pa ful veseli odziva, ki je. In si ga tudi drugače želimo, tako velikega. Zdaj pa eno vprašanje. Rekli smo, da je to naš prvi vklop v živo in da bomo to počeli večkrat. Že mogoče lahko vemo, kaj bomo počeli naslednjič? Ja, šli bomo v živo, če naj Ines ne bo preveč ravfalo, ker danes smo mogli iti iz cone obdobja. Sam časi so taki, da marsikdo je danes gre ven iz sobe cone obdobja, tako da tudi mi dve smo morali iti svoje. Tako da Ines, kaj bomo naslednjič? Torej, če nam z Laro uspe preživeti današnji dan, potem se bomo naslednjič oglasili z nekakšnim sistemom, ki ga pripravljamo še zato, da mladim malce pomagamo v teh dneh, da malo razbijemo dolgočasje in da probamo jih malo zaktivirati na nekakšne načine, pa da se malo podružimo tudi na takšen način, da ostanemo v stiku z mladino.
Zdaj bomo izkoristili vse, kar znamo iz socialnih omrežij pa tehnologije, ki jo imamo. In zdaj si resnično želimo, da so mladi res na socialnih omrežjih, da tokrat niso zunaj, brez igranja, brez druženja, zdaj se pa družimo prek socialnih omrežij pa tehnologije, ki jo imamo. Ali mogoče že vemo, kdaj se bomo naslednjič spet videli? V začetku naslednjega tedna predvidoma bomo videli tudi, kako hitro bo nam uspelo vse skupaj pripraviti. Kam pa mi bi pripravili, da? Tako pa tudi to. Ok, odlično. Ok, to je bilo v bistvu to za naše prvo javljanje v živo. Bili smo, upam, da kratki in sladki. Tisti, ki želite postati prostovoljci, se lahko še vedno vpišete v našo bazo, na naši spletni strani. Tisti, ki to ne morete biti, pa upamo, da se boste odzvali kdaj drugič kot prostovoljci, ko bo to tahuje mimo, ne? Tako, ja. Ok. Mi se zdaj poslavljamo, ne? Do naslednjič, ko se vidimo. Tako. Adio! Ostanite doma. Ja, in ostanite ja. Zdravi. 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 Ok, adio! Bye bye, čau! Aha.